Spet je ta čas, ko se leto izteka in že po mojem hripovem glasu lahko vidimo, da je bilo leto res razburljivo. Zato mogoče lahko jaz prevzamem ta vloga govorca, vsaj danes. Vsaj ta začetek in bi se v bistvu zahvalila vsem, ki nas spremljate, se smete, gledate, podpirate in dajte tudi kakšne svoje ideje pa pripombe. Točno to, brez vas tudi midva ne bi mogla delati. In če te vprašam, najljubši trenutek letošnjega leta? Tukaj mislim, da lahko govorim za obedvaj, v bistvu prišli driving experience, en dogodek, ki ga najbrž res ne bo pozabila še dolg cajt. Definitivno ne. Tudi mrskera druga izkušnja je bila zakon, ampak ta je pač prekašala vse ostale. Najne. Tako, in upava, da jih še kdaj ponoviva. Zdaj pa mislim, da je čas, da samo še na zdravo leto, ki se izteka, vam pa zaželiva vse dobro v letu 2018 in upava, da nas bote še naprej spremljali. Ja, pa tele še zmed lahko dobiti od spletnej trgovine. Na zdravje. Pa srečno.